In smo nazaj. Čez dober teden izide najbolj pričakovani glasbeni album tega leta. Joker Out bodo 15. novembra predstavili že svoj tretji skupek hitov. Podajajo pa se tudi na turnejo po Evropi, a Naraščan pa so ponovno spustili na svoj plac. To je seveda prostor za vaje. Izvedela pa je tudi, koliko kitar ima Nace, kdo med njimi je najbolj sramežljiv in katerega novega inštrumenta se uči ljubljenec ženskih src. Ja, pevec Bojan Cvetičanin. Poglejmo. Njene besede so barve oceana, njene roke tople so kot čaj, njene sanje... Joker Out bobnar, Jure, živjo. Živjo. To je ta tvoj placa, ne? Tukaj največ časa preživiš. Tukaj največ placa preživim, sploh zadnji mesec, dva. Vežbam vsak dan lepo pridno za novo plato in novo prihajajočo turo. Torej ja, vsak dan si tle. Koliko časa preživiš vsak dan? Po moje preživim ene 6 do 8 ur, ampak da pa vežbam, po moje so ene 3 urce dnevno, tako da res vežbam. 3 ure nabijaš potem, a to tudi malo pol kakšno agresijo, jezo, karkoli si jezen daš ven tle, to tako pravijo, no? Ja, no, pa še drugače vežbati, ampak ne, delam na sebi, na svoji tehniki in na tem, da bomo čim bolj cenili. Kaj pa recimo vadiš, a vaše komade ali tudi kakšne druge, ali imaš nek načrt vsak dan? Trenutno vežbam zase, neke tehnike, to, da se sam razvijam. Kaj bova pa midva danes zabobnala, ha? Kaj bom midva danes zabobnala? Ja, a tako se reče zabobnala, ne, verjetno ne. Ma ne, a veš kaj, jaz sem vedno ratam malo tak sramežljiv, ker moram sam nekaj zaigrati, tako da jaz bi rajš fante zraven, da skupaj kaj zaigramo. Sramežljiv je rekel, a tam pred ne vem koliko tisoč ljudmi pa ne, ne? Ne, to ne. Pa, ko se enkrat na odru je drugače, veš, ker gremo skupaj kot band na oder, se ta energija oziroma negativne misli in umazane misli razporedijo med vse nas, tako da je lažje. Super, pa še zgodaj zjutraj je, a ne preveč za glasbenike? Tudi jutranja ura je še, ja. Zdaj Jure pravi, da vsak dan tle vadi po 3 ure več, koliko pa ti vadiš? A si tudi tako priden na sitko? Načeloma moj ritual je tak, da zjutraj, ko se vstanem, ko odpeljem kužka na sprehod, vedno prvo primem kitaro ali pa bas v roke in ne traja to 3 ure, tako kot pri Juretu, mislim, nisem toliko priden, ziher sem pa... Ali pa ne rabiš to vaje? Ne. Mislim, da vsak rab vajo, ampak jaz pač nimam to zjutraj dan ven in sebe in pol verjetno čez dan še primem inštrument, sam kadar kaj ustvarjam ali pa kaj takega, tako da je bolj toraj. Zato tudi mojih inštrumentov ni tukaj, mislim, je očevalec, nimam pa kitar tukaj. A nimaš kitar tukaj? Nekaj jih imam doma, zato ker doma hočem prijeti pa zjutraj zaigrati in tako kot en takle stojav imam in pa takole, da je vse per roki. No, zdaj štejemo v bistvu, koliko kitar imaš doma, ne, velik? Lik razmišljam, mislim, da 7. 7? Zakaj? Tudi moja mami se vedno sprašuje, saj ne moreš na 2 naenkrat igrati, ampak primaš drugi inštrumenti, ti da drugačno energijo, nekaj drugega ti da in drugače zaigraš. Ne vem, ampak dobro, skušam razložiti. Ja. Ne, super si razložil. A so tako, veš, jaz kot ženska bi vprašala, a so različnih barv? Niti ena ni ista barva. Tako da, če že druge ne so ena bolj lepa kot ta druga, ali pa en dan sem oblečen bolj v črno, pa taka pa še. A je kakšna roza? Ne, si pa zelo želim roza barv. A res? To bi bilo, mislim, toliko različnih barv imam, da bi mogoče roza ful pasala zraven. Ja, bi, ja. Zdaj pa, omenil si tudi kužke. Povej mi, koliko jih imaš, kakšne kužke imaš? Samo enega kužka imam, mini jazbečarčka, ful mejhenga še, mislim, 9 mesecev je star. In kdaj moraš pol vstati zaradi njega zjutraj? On je navajen vstati z mano. Tako da on je z mano spil posli, tako da more kužek. Tako da on ostane, ko se jaz budim, on ve, aha, zdaj bo šla. Tako da to je to. A se vi kdaj skregate sploh? Na smrt ne. Še dobro. Imamo kakšne prepire, ki trajajo 10-15 minut in potem se zmenimo stvari in izbledi vse. Oziroma ostajamo v dobrih odnosih. No.
ne smemo si privoščiti biti skregani, ker toliko časa preživimo skupaj in toliko časa imamo še namen preživeti skupaj, da je fajn, da smo si bot. Zakaj pa največkrat pride mogoče do kakšne hude besede? A sploh veš, a se to sploh spomnite ali res čisto pozabite? Ne vem, včasih so bedarije, totalno, včasih kaj glede glasbe, včasih kaj glede kakšnega dizajna za majice mogoče, ali pa kaj takega pride do kakšnega spora, ampak nič resnega. Povej mi, zdaj o novem albumu, ali lahko sploh kaj razkrijemo, ali to vse pride potem, boste na omrežjih, kako bo šla ta promocija? Torej, razkrijemo lahko, da album izide 15. novembra. Res? Ja, to res, smo vedeli. Tako da album bo Škorpion. Škorpion. To so hudi. Hudi so Škorpioni, meni so zelo hudi. Naslov bo Suvenir pop. In na naslovnici je nas 5, ki leži v posteli pokritih z odejo. Ja, to smo pa videli, ja, ste se kar zabavali tamle pod enim kavtrom vse to. Ja, smo se, ja. Kakorkoli to zveni, ne. Ta slika je v bistvu nastala lani na jutro finala Eurovizijskega v Liverpoolu, v Nacetovi posteli. In tako ste vedeli, da bo to naslovnica ali ne, ali je trajalo? Mislim, da smo že dosti hitro rekli, smo bili tako, videli smo fotografijo in mislim, da je Bojan bil prvi takrat, wow, to mora biti naslovnica albuma in potem smo prejšnji mesec to idejo obudili, smo videli, da je zelo primerna in tako je to dostalo. Zdaj, tretji studijski album, torej tretje gre rado, a bo ta najboljši, verjetno? Maja, pa se že v prvo pa drugo je šlo kar rado, ampak v tretje bo šlo še rajše. Nov album, nova turneja, povej nam kaj več, nekaj smo sicer že razkrili, verjetno je tako tudi čustveno za vas, a ne vsakič, ko kaj izdate novega. Ja, mislim, albumi so vedno že proti koncu albuma veliko breme, tudi zaradi tega, ker se že toliko časa posvečaš tem istim X komadom in ki na koncu nanese na pol ure ali pa 45 minut za res vsega skupaj, tako da je bilo res veliko olajšanje, da smo zaključili s tem in da lahko zdaj končno to, kar že 10 mesecev ali koliko obljubljamo drugim, pokažemo in da v bistvu pokažemo nekako naša najgloblja notranja počutja od recimo Eurovizije naprej, kar mogoče ni bilo vidno očem javnosti. A ste se sploh kaj spočili vi v tem času? Ne vem, skozi delate, skozi se vidimo, govorimo o tem, koliko ste pridni, a ne? A je bilo sploh kaj tega malo od glasbe, recimo, da si oddahneš? A je to sploh možno pri glasbi? Ne, jaz bi rekel, da ni bilo. Pač imeli smo par dopustov vmes, ampak nikoli se nisem počutil, da sem dejansko lahko res odmislil to, ampak pač tako obdobje je, kjer se mi zdi, da moramo to pretrpeti in da je bilo vredno, da smo toliko ostali pri stvari. Upam pa, da zdaj po novem letu dejansko pride ta čas, kjer bomo lahko odmislili zares. Upaš, ampak verjetno še ni zihara, ne? Ja, nikoli nisem zihar. Jaz tudi po 2 dneh na dopustu ne morem si pomagati, ne da bi pogledal mail ali pa kaj tasga, da vidim, kaj se kaj dogaja. Pač to je, jaz imam deloholično naravo preveč. Ja, saj so taki cajti, veš? Ja, vem. Ja, Bojan, zgodnja ura je to za glasbenika, ne? Ni to čista pravi čas za intervju, ne? Ne, vse super. Možgani v bistvu najhitreje delajo, samo oči ne sodelujejo čisto. Kdaj pa možgani najbolj delajo za pisanje komadov? To pa zvečer. Po noč? Po mojem, da v resnici najbolj začnejo delati takrat, ko ne bi smeli, ko hočeš iti spat. Ampak se mi zdi, da recimo, ko pade mrak, vseeno je, koliko je ura, samo tema mora biti. Ja. Ja, kam pa si pol napišeš, ali kje, ali posnameš? Ja, danes imamo to srečo, da imamo mobilne telefone skozi pri sebi, tako da pa lahko v voice notes posnamem. Povej mi, zdaj ste že nekaj časa brez nastopov, a se ti tudi že komi čakaš, da stopiš na oder? Ne. Ne? Zakaj ne? Nepričakovan odgovor. Ne, mislim pa sej, zelo veliko smo špilali in zdaj je lih tako vihravo in burno obdobje, ker pač smo končali končno album in se začenjajo priprave in uživam tudi v času brez koncertov, ker tudi ta čas mora obstajati.
Povej mi, kaj pa počneš zdaj, ko si rekel, da je mogoče brez glasbe, brez vaj, brez tega? Kaj še rad počneš? Ne vem, kaj tako Bojan rad dela? Na maraton ne gre teč, ne? Tako da tečeš ne? Ne, tečem ne, to pravzaprav prav sovražim, tako iz nas srca, iskreno. Razen mogoče ne teč do kuhinje, pa do WC-ja, če se mi ful mudi. Ampak ne, zdaj sem začel Trobento igrati. Trobento? Trobento, ja, tako da zelo rad trobam. Ja, tako ali drugače. Ja, in to je v bistvu ena stvar, ki me je po dolgem času tako, da me res veseli. To je super. Pa ne vem, knjige rad berem, ampak imam nek problem, da vedno pridem tako do 3/4, ker pa kar se začnejo neke stvari dogajati v življenju in pol neham in pol se moram res prisiliti, da prijem nazaj v to zadnjo četrtino. No, evo, to je to v mojem življenju. Da je bil,